So pustne dneve in s tem seveda tudi naša
naloga, torej poslanstvo, ki se od nas pričakuje. Pregnali bomo seveda zimo, kakor tudi zle duhove. V deželo pa seveda pripeljali pomlad. Pričakujem, da bodo tudi jutri na sami predaji ključa in še posebej pa v nedeljo na povorki tudi tako veliko število korantov, kako se jih je danes tukaj pri Zokiju na tem korantovem skoku zbralo. Gazda, za zahvalo, da si nas danes seveda povabil na ta korantov skok. Naj bo mali spomin tudi od princa Polineškega VI. In naj ti krasi tvoje vitrine tale male spomine. Seveda, najlepša hvala, dragi princ. Zelo sem ti hvaležen in bodi tako dober, kot smo bili princi pred tabo, da so se udeležili tega korantovega skoka in prenesi to poslanstvo letos po celi Sloveniji, naj krasi te naše duše, te naš korantov skok, naj gre naprej v svet, vse do pepelnice. Seveda, jaz se zavezujem, da bom seveda to resničil in drugo leto pa sopet naslednje v tem korantovem skoku. Fino. Najlepša hvala. Vaša. Draga voditeljica, hvala lepa, spoštovane Ptujčanke, Ptujčani, dragi gostje. Začel se je svečani trenutek, kar se tiče mojega delovnega mesta. Z veseljem seveda teh kratkih 6 dni predajam oblast princu, za katerega verjamem, da bo to delo opravljal zanesljivo boljše od mene, kajti glede na pomočnike, ki jih ima, to so sami plemeniti gospodje, sem pripričan, da bodo svoje delo pošteno in korektno opravili. Dragi princ, torej čakate 6 napornih dni, upam pa, da si bo znal delo organizirati tako, da boš čim manj trpel in da bodo podložniki opravljali delo za tebe korektno in pošteno. Preden ti seveda predam ta ključ od mestne hiše, mi dovoli, da se zahvalim vsem, ki ste kakor godkoli pomagali, da je to 45. tradicionalno korentovanje uspelo oziroma se je uspešno začelo. Spisek tistih ljudi, ki bi se jim morali zahvaliti, je izredno dolg, zato ga jaz seveda ne bom našteval, dovolite mi le nekaj izjem. Zahvalil bi se prvenstveno rad našemu generalnemu pokrovitelju oziroma svečanemu pokrovitelju letošnjega korentovanja, to je predsedniku Državnega zbora Republike Slovenije, gospodu Cukjatiju, ki se nam bo seveda pridružil tudi v nedeljo z svojimi sodelavci na tradicionalni 45. povorki. Obljubljeni imamo še obisk nekaj ministrov, državnih sekretarjev, diplomacije in tako dalje, tako da verjamem, da bo tudi to 45. korentovanje seveda postreglo z zanimivimi gosti. Drage Ptujčanke in Ptujčani, od vas pa seveda pričakujem, da od danes naprej vsi snamete svoje bledolične maske in si nataknete
lepe rožnate maske in da ste razpoloženi, veseli na delovnih mestih, doma v družini, na službeni poteh in tako dalje in širite to poslanstvo dobre volje, kje godkoli seveda boste te dni. Dragi princ, ti boš seveda tisti, ki boš skrbel za dobro voljo, jaz se bom umaknil in seveda po svojih močeh pomagal, da boš vladal, kar se da lahko in da bo vse skupaj zelo prijazno in veselo. Dovoli mi, da ti tokrat predam ključ. Seveda vsaki vladar ali ima krono ali ima častno lento, torej jaz kot župan imam svojo častno lento in tudi za prince karnevalo smo oblikovali posebne častne lente in dragi princ dovoliti, da ti predam to častno lento za tvoj čas vladanja. Spoštovane gospe in gospodje, gospod bivši župan, svetniki, gostje. Veselime, da smo se zbrali v takšnem številu, pa čeprav sneži. Potem se vidi, da Ptujčani še vedno verjamemo v pusta. Na Martinovo sem zaprisegel kot šesti princ karnevala. Takrat sem obljubil, da bom v najbolj resnem času na Ptujskem poskrbel za vse, kar mi narekuje naša tradicija. Danes sem prevzel ključe mesta, zato županu sporočam, da bom mesto vodil po svoji vesti. V času mojega vodenja mesta do pepelnice naj se župan brez skrbi pridruži pustnim likom z Ptujskega in pomaga najprepoznavnejši maski Korantu, da z vsemi svojimi dobrimi lastnostmi in magično močjo mesto in okolici prinese veliko sreče. Po bogati tradiciji davnih poganskih stoletij bomo letošnjo pomlad vseeno vesno priklicali zgodaj. Pomagali nam bodo pustni liki, med njimi najpomembnejši Korant ali Kurent, ki nam svojo strašno masko močno prestraši zimo in z zvonjenjem prikliče zeleno pomlad. Na pomoč bomo poklicali še Ruso, Piceke, Ploharje, Pokače, Orače, deda in babo ter vse druge pustne like od blizu in daleč. V času pustovanja na Ptujskem seveda zaukazujem posebna pravila, pa čeprav bodo ta veljala samo 6 dni. Razglašam, da je napočil čas svoboščin in pustnih norčij. Posebej so pri tem zaščiteni otroci, ki se bodo odeleževali maškarad. Naj nam mestni svet in gospod mestni župan zaradi zagotavljanja kontinuitete dovolijo z mestom po mili volji razpolagati in ga spravljati na zabave, predstavljati v tujini in nasploh ga lomiti, kakor to počne mestni svet skozi vse leto. Z današnjim dnem se ukinejo vsi davki in dajatve, da bodo tako lahko naši kletarji izpraznili svoje kleti. Na Ptuju se od danes naprej pa vse do pepelnice v okoliških gradovih, dvorcih, gostilnah, veselicah, šotorih, dobrodošli vsi, ki so dobre volje, ki jim je mar zabave in znajo ceniti dobro kuhinjo in naša odlična vina. Po prvem Korantovem skoku, ki se je zgodil sinoči, se držimo posebnih pravil, ki veljajo v mesecu norcev, noric, šaljivk in šaljivcev in seveda vseh pustnih likov in ljudi, ki se znajo veseliti in biti dobre volje. Najstrožje zaukazujem, da morate vsi, ki boste uživali odlične sadove naših vinskih goric, dati zaslužiti najetim in plačanim kočijažem, furmanom in taksistom. Vse prepriljivce, zdraharje in druge energače, ki bi se pri zabavah grdo držali in kvarili vzdušje tiste, ki ne razumejo šale, bomo prisilili, da bodo morali
obiskati vse zabave, popivati vse noči in sodelovati pri vseh neumnostih, dokler se jim ne priljubijo. Naloga nas vseh je, da ohranimo tradicijo, s katero moramo živeti vsi, saj je za naše mesto to najboljša turistična dota za našo prihodnost. Kot princ karnevala 2005 vam želim mnogo dobre volje, smeha in zabave na pustnih prireditvah na Ptuju in v okoliških občinah. Hvala. Seveda smo tudi mi prinesli našemu županu eno majhno darilo. Mi sicer nimamo, mi imamo pa drugačen ključ, ki odpira seveda druge stvari. Zastava letošnjega karnevalskega princa bo zdaj simbolno pozdravila predmestno hišo plapajoče zastave mesta Ptuja in pa seveda zastavo Slovenije in zastavo Evrope.